Klub sta zapustila dva nosilca igre v prejšnji sezoni, tako da so ekipo še pomladili. Kljub temu verjamejo, da je pred njimi nova uspešna sezona. Šla sta dva ključna igralca, ampak mislim, da so novi bojo mogli prijeti na vrsto, tako da slejko prej se je bilo treba malo premešati. Ja, jaz sem že trenutno, ker najbolj izkušen, bi se temu lahko reklo, ampak treba graditi na mlajših. Mlada ekipa, momci su super, ne, manje više to nešto, imamo dva nova igrača, dva su nam otišla. Ja sam jako zadovoljan, ovaj, prošle sezone je to sve dobro izgledalo, ove sezone još lakše su i navikli na sistem rada, tako da sve ove te neke baby muke koje smo imali prošle sezone, ove godine, to sve već su oni polako ušli u sistem rada. U pripravljalnem obdobju bodo odigrali od 12 do 15 tekem, udeležili se bodo treh močnih turnirjev. Mi igramo leto zdaj že 19. zaporedno sezono v prvi državni odbojkarski ligi, se pravi v najvišjem slovenskem odbojkarskem tekmovanju. Vsako leto imamo podobne težave, ne? Dobri igralci nam odhajajo in te luknje potem krpamo z mlajšimi igralci, ki jih potem poskušamo čim bolj uspešno vključiti v ekipo. V letošnji sezoni bodo poskušali graditi na dobrih temeljih lanske. Ja, mi si vsako leto ponovadi postavimo podobne cilje, se pravi uvrstiti se nekje okrog polovice ali pa nad polovico lige, ne? To pomeni med prvih šest ekip. Letos bo delo precej težje, vendar verjamemo, da ekipa skupaj s trenerskim kadrom da je sposobna. Eden cilj v letošnjo sezono je tudi narediti dobro bazo domačih igralcev, ki bodo nosilci igre v nomeškem klubu v naslednjih dveh, treh letih.